Prav lepo pozdravljeni v še eni predvolilni oddaji. Z nami je tokrat kandidatka za evropsko poslanko iz liste SDS, gospa Romana Tomc. Dobrodošli v našem studiu. Lep dober dan. Tako kot je nekako običajno v naših predvolilnih oddajah, gremo najprej skozi poklicno pot, da naši vaši morebitni volivci spoznajo še malce bolj natančno kandidata. Kako se je začela vaša poklicna pot? Ali pa recimo potem, kdaj ste nekako začutili, da je čas, da greste tudi v politiko? Ja, moja poklicna pot se je začela že kar zelo dolgo časa nazaj na davčni upravi, kjer sem pridobivala izkušnje iz davčnega področja. To je tudi razlog, oziroma od takrat naprej so mi nekako davki in finance ostali tako pri srcu, da se še danes zelo rada z njimi ukvarjam in sodelujem potem tudi v državnem zboru, v odboru za finance. No, moj pretežni del poklicne poti je vezan na zaposlitev v Gospodarski zbornici Slovenije, kjer sem opravljala zelo različne naloge iz različnih področij. Veliko in skoraj povsod, kjer sem pa bila, pa je bilo povezano s problematiko malega in srednjega gospodarstva. Ukvarjala sem se tudi z javnimi naročili, pa ne tako, da bi bila jaz v funkciji naročnika, ampak v bistvu kot nek zagovornik gospodarstva, kako smo prenašali takrat direktive v slovenski pravni red, tako na teoretični ravni. No, in moram reči, da do veliko, veliko zanimivih stvari sem prišla takrat, smo zelo opozarjali na to, pa se še mogoče do danes ni kaj dosti spremenilo v tem smislu. No, potem pa me je pot zanesla čisto slučajno na ministrstvo za delo, kjer se je pokazal eno odprto delovno mesto direktorja direktorata za pravice iz dela in delovna razmerja. Če poenostavljeno rečem, to je tisto, kar se ukvarja z zakonom o delovnih razmerjih in s pokojninskim sistemom. No, in spet slučaj je nanesel, da sem postala državna sekretarka na tem istem ministrstvu ravno v času predsedovanja v začetku leta 2008. In to je obdobje, ki se ga spominjam kot zelo, zelo pestro obdobje, ker smo bili dejansko polovico delovnega časa v Bruslju, polovico delovnega časa v Sloveniji. No, in to je bil v bistvu tudi moj nekako posredno prvi stik s politiko, kajti nisem bila takrat niti v stranki, niti politično aktivna, ampak vendarle državni sekretar je neke vrste politična funkcija. Ne? In potem, ko so prišle volitve, me je stranka povabila k sodelovanju, in ker se moji osebni interesi oziroma vrednote, pogled na to, kako naj bo urejeno v gospodarstvu in tudi sicer, ker so to moje osebne vrednote približno enake kot tudi strankine vrednote, nisem imela potem nobenih težav, da se tudi sicer priključim Slovenski demokratski stranki. In tako potem nekako je šlo naprej do državnega zbora, kjer sem bila izvoljena v Litiji in v Šmartnem pri Litiji. In zdaj sem že nekaj let v državnem zboru. Imela sem tudi funkcijo podpredsednice državnega zbora. Mi je bilo zelo v čast, da me je stranka oziroma poslanska skupina predlagala, ampak pred kakšnimi 14 dnevi sem odstopila, predvsem iz razlogov, ker se ne strinjam oziroma zelo težko gledam, kaj se v Sloveniji dogaja. Zdi se mi, da naš sistem, ne zakonodajna, ne izvršilna, ne sodna oblast, ne delujejo tako, kot bi v neki normalni demokratični državi morali delovati. In moj odstop je bil v bistvu neke vrste protest proti temu oziroma opozorilo. Ne delam si iluzij, da bi to pomenilo karkoli, ampak vendarle bilo je malo vseeno odmeval v javnosti. Ne? Jaz mislim, če bi še kdo tako ravnal, ne, da bi bil ta glas močnejši, ker vsekakor pa v Sloveniji potrebujemo spremembe. No,
Ja, ste želeli še kaj dodati? Želela sem samo še na hitro omeniti pravzaprav moje udejstvovanje izven meja Slovenije, kjer sem tudi aktivna predvsem v parlamentarni skupščini Sveta Evrope. Sem tudi še vedno vodja delegacije slovenskega parlamenta v parlamentarni skupščini in zdaj tudi, ker je prišel nekako vrstni red na Slovenijo, podpredsednica parlamentarne skupščine, kar je tudi, bom rekla, ena taka ugledna funkcija, s katere se da marsikaj, ker se pač dobivamo s temi pomembnimi ljudmi. Saj veste, kako to gre. Večkrat se da marsikaj dogovoriti, vnaprej pripraviti, pojasniti kakšne stvari, že kje izven tistih uradnih delov glasovanj, tako da potem ni treba preveč razpravljati, pa vsi vejo, zakaj gre. In z tega vidika se mi zdijo te funkcije pomembne. Tudi zaradi tega potem premislek in odločitev, da boste kandidirali za evropsko poslanko, glede na to povezanost, dozdajšno že tudi z temi institucijami izven Slovenije, pa še vedno v skupni državi Evropske unije, ne? Tako. Ne? Moje srečevanje z Brusljem in Strasburom je bilo v tem zadnjem obdobju 4 let kar pogosto, tako da mi je poznano, kaj se tam dogaja, mi je poznano tudi, kaj se da, kaj se ne da narediti, ne, tako da sem glede teh pričakovanj povsem realna. Ampak za razliko od nekaterih, ki so zelo skeptični do tega, da Slovenija kot ena majhna država lahko sploh kaj naredi, ne, jaz mislim, da se da narediti marsikaj. Ne. Ravno te izkušnje me potrjujejo v tem prepričanju, da pa se da narediti. Ne. Poglejte, mi imamo 8 poslancev Slovenija, pardon, v Evropskem parlamentu, Luksemburg jih ima 6. Ne? Luksemburg jih ima samo 6, pa se jim obeta, da bo Jean-Claude Juncker celo predsednik Evropske komisije. Tako da, najvišja funkcija. Najvišja funkcija, oziroma ena izmed najvišjih funkcij, ne, predsednik Evropske komisije, zelo vplivna, lahko nekako primerjamo. Evropska komisija je za evropski parket približno to, kar je vlada za Slovenijo. Torej ne. Nekako predsednik vlade. Ne? Predsednik vlade, recimo, ja. To, kar je zdaj je Barroso. Ne. Tako da ta torej v primeru zmage Evropske ljudske stranke, ne? Tako, vseh tistih, ki tako, ste v tej grupaciji. Tako, ker letos bo potekal izbor predsednika Evropske komisije drugače, ne? In izvoljen bo tisti, ki bo dobil v bistvu podporo največ poslancev v parlamentu. Kar pomeni, če bo Evropska ljudska stranka imela ta pretežni del glasov, kar pa se pričakuje po napovedih, da temu bo tako, potem je naš kandidat za predsednika seveda Jean-Claude Juncker. Ne, torej iz majhne države, ki ima manj evropskih poslancev, ki bo imela manj evropskih poslancev kot Slovenija, ne, torej mogoče lahko tudi palčki, ne, v narekovajih vladajo. Tako. Želim upozoriti na to, ne, lejte, Nemčija ima 99 poslancev, ne, to je res. Lahko bi svojega predlagali. Pa ga niso, ne. Hotla sem upozoriti na to, ne, da ni vedno vse v velikosti, ne. Mi se prevečkrat skrivamo za tem, ne, da mislimo, da smo majhni, pa da ne moramo nič narediti, pa da nas je malo, pa da smo nepomembni, ampak ni temu tako, ne. Jaz mislim, da si pomemben, res je teža, pač velikost države tudi nekaj, ne? Ampak pomemben si predvsem toliko, kolikor si pridobiš pomembnosti, kolikor si pridobiš ugleda. Ne? Tako da jaz upam, da bom lahko prispevala k temu, da bo pomen Slovenije pri odločitvah v Evropskem parlamentu večji, kot je bil do zdaj. Mogoče še nekaj je zanimivo okrog Evrope. Ko je v Sloveniji bila na oblasti Janševa koalicija, torej desno-sredinska koalicija, je javno govorila, pa tudi poudarjala, da vidi priložnost v Evropski uniji, torej tudi pomoč poiskati tam za tisto, kar sami mogoče ne znamo. Potem je prišlo do zamenjave in zdaj je pač na oblasti še, sicer se to izteka,
tako imenovana leva koalicija, ki nam doma govori, kako je Evropa na nek način mačeha, kako nas izkoriščajo, kako nam ni dobra mati. Ko pa se peljajo z letalom, je pa vmes premislek, ne, ko se peljajo v Bruselj in tam poslušamo čisto drugo zgodbo. Ne. Praktično ja. Dva obraza. En obraz za Slovenijo, drug obraz za evropske funkcionarje. Res pa je. To vedo v Evropi. No. Jaz ne vem, kako zelo v detajle so seznanjeni, prav gotovo pa vedo na splošno, kakšna je situacija pri nas in vedo v Evropi, da je pri nas situacija zelo, zelo resna. Treba pa je razumeti ta bruseljski politični jezik, ne? Ker zelo težko boste doživeli za katerokoli državo, ne? Da jo bodo zelo direktno kritizirali. Te kritike so posredne. Ne? Ponavadi se reče tako, poslušajte mi, podpiramo vaša prizadevanja, da boste zmanjšali recimo javni primankljaj. Mi podpiramo to, da vi poskušate narediti reforme, ampak potem pa vedno dodajo. Ampak, ne, in nam potem povedo, kaj pa moramo narediti. To so naredili recimo letos tudi, ko so nam na odgovor, kot odgovor na tiste predloge, ki smo jih poslali v Bruselj, dali 9 priporočil, zelo resnih priporočil, kaj mora Slovenija v nadaljevanju narediti. In mi smo bili tudi edina država, članica edina, ki je bila dvakrat za povrstjo v pač nekem stanju makroekonomskega presežnega primankljaja. To je sicer zelo učeno, ampak v bistvu nič dobrega ne pove. Ne? Naš primankljaj je večji in Evropa, v bistvu Sloveniji, ne verjame več, da bi lahko sama zmanjšala ta primankljaj. Zato nam je naložila kar nekaj ukrepov, ki jih moramo narediti in nam hkrati poslala tudi poostren nadzor. To se najbrž v javnosti ne ve tako zelo, ker tudi mediji o tem niso poročali. Ne. To je, bom rekla, to ni trojka, ampak je pa zelo blizu. Zelo blizu, ne. Skratka, smo pod neko lupo, ne. In ne upam si niti pomisliti, kaj nam sledi. Ne. Če, pogoj pa seveda je bil. Ne. Evropa nas vse skozi opozarja na nekaj, kar mi sami vemo, da moramo narediti, pa ne naredimo. Ne. To pa so reforme, strukturne reforme. In potem sprašujejo, pa kaj vendarle pod tem mislite. Seveda vemo, kaj mislimo. Mislimo zdravstveno reformo, mislimo seveda nadaljevanje obeh reform, ki jih je začela Janševa vlada. To se pravi delovnopravne in pokojninske, po majhnih korakih naprej. In pa, kar pa najbolj pogrešamo, pa seveda je tudi reforma javnega sektorja. Vse to bomo morali narediti. Ne? In zastonj se slepimo, ne? Da bomo z dodatnim zadolževanjem ali pa z dvigovanjem davkov pač prekrili te naše strukturne probleme. In se s tem recimo hvaliti, ne? Nemogoče. Lejte, to je pač tek na kratke proge. Slej ali prej se bo pokazalo, da nam škriplja res na vseh področjih. In če so začela pri tem, ja, retorika doma je popolnoma drugačna kot retorika v Bruslju, pač naše vlade, ne. Tam v Bruslju, jaz mislim, da ni take samozavesti, kot se kaže doma, ne. In da vlada prav pridno posluša, ne, kaj je za narediti. Problem pa je, posluša že na eni strani in obljubi tudi veliko, ampak na drugi strani potem ni realizacije takšne, kot bi je bilo treba. Ne. Prej uvodoma ste dejali, da ste nekako iz protesta odstopili iz mesta podpredsednice državnega zbora. Vemo za protest, ko je bila prebrana prva majniška deklaracija, potem pred 25 leti druga, pesnik Pavček jo je prebral. Zdaj to tretjo je sicer že nekaj dni prej, ampak včeraj še enkrat prebral na Prešernovem trgu v Ljubljani pesnik Tone Kuntner. Res lepo število udeležencev, množica ljudi in kar je bilo opaziti, vihrale so res te prave slovenske zastave.
brez nekih tujih zastav plus evropske zastave. Vi ste bili tam. Jaz sem bila tam. Moram reči, da je bilo vzdušje zares tako nabito z energijo. Pričakovati je bilo veliko ljudi, ker jaz verjamem, da veliko ljudi misli, da je v Sloveniji dejansko čas za spremembe. Ampak vseeno podpora je bila zame, mislim, videti tisto vso množico tam na Prešernovem trgu, res eno tako posebno vzdušje je bilo. In tudi prav imate, opazili ste, ne, vihrale so samo slovenske zastave, kakšna evropska tudi vmes. Vse je bilo naravnano tako, ne, v smislu Slovenija sodi v Evropo, ne. In tako Slovenijo... Ne nazaj v preteklost. Tako, ne nazaj v preteklost, mi moramo naprej. Ne. To, kar se nam dogaja zadnje čase, da se nekateri vse bolj obračajo proti tisti državi, iz katere smo nekoč izstopili in ki jo danes ni več, ne. To je popolnoma napačna pot. Mi smo pred 10 leti z velikim optimizmom, ne, in z prepričljivo večino ljudi, ki so na referendumu o tem odločali, vstopali v Evropsko unijo. Ne. Evropska unija je temelji na nekih načelih svoboščin, prostega pretoka blaga, storitev, kapitala, ljudi, na svobodi, na miru, na spravi. Ne. In seveda Evropska unija je daleč, daleč od tega, da bi nam bila kakršnakoli grožnja naši suverenosti. Evropska unija nam nudi neko okolje, kjer lahko mi svobodno razvijamo svoje potenciale. In če jih nismo uspeli razviti, ne, in če smo gospodarstvo, družbo, ljudi pripeljali v takšno situacijo, v kakršni smo danes, potem temu ni kriva Evropa. To smo krivi edino le mi. Ne, mi sami. In zaston se je izgovarjati in jaz upam, da ljudje temu res ne verjamejo več, da je kdo drug kriv za naše težave. Ne. Mi sami smo krivi. Evropa pa daje nek okvir. Ne nazadnje, ne, daje tudi zelo, zelo veliko finančnih sredstev. Ne, mi smo v prejšnji finančni perspektivi, ki se zdaj počasi izteka, dobili možnost, da iz Evrope dobimo več kot 4 milijarde evrov. V naslednjih nekaj letih imamo možnost, da dobimo 3,5 milijarde. Ne? Ampak, kot najbrž veste, ne, naše črpanje teh evropskih sredstev gre pa bolj počasi. Ne? In to je narobe. Denar imamo na voljo, ampak sami smo tako nerodni, da ga ne znamo niti počrpati do konca. In kar mene, mimo grede, včasih tudi skrbi, če pa ga že črpamo, ga pa včasih za takšne projekte, da človeka srce zaboli, ne? Se strinjam. Mislim, da bi morali zelo dobro premisliti, ne, kljub temu, da je to zelo veliko denarja, ne, in praktično je to zdaj, glede na našo situacijo, ne, kakršna je edini denar, ki ga lahko nekako investiramo. Ali investiramo v infrastrukturo, ali pa v ljudi, no, na različna področja. Ampak ne glede na to, da milijarde se veliko slišijo, ne, je treba z tem denarjem ravnati skrbno in ga usmeriti tja, kjer ga res najbolj rabimo. Včasih pa vidite, ne, tudi, tako kot ste omenili, ne, da gre dosti krat tudi za kakšne krasitve, ne, mest in tako naprej. Tako, da se to porablja za neke neproduktivne namene, ne, ki služijo bolj kot spomeniki kakšnim posameznikom, ne, in nimajo nobene dodane vrednosti. Kot pa mogoče kaj priložnost mladim, tako, da ostanejo tu, tako, in da ne gredo ven. Ne? Tako, tako. Eden izmed velikih problemov, ki jih bo morala Slovenija rešiti. Ne? Kako ponuditi dovolj delovnih mest, predvsem mladim dovolj delovnih mest, da potem, ko enkrat končajo šolanje, ne, dobijo priložnost v Sloveniji, da se zaposlijo, da razvijajo svoje potencijale, da tisto znanje, ki so ga v šolah dobili, tukaj pustijo. Ne? Zdaj pa ne samo, da mladi odhajajo v tujino, ogromno se jih je izselilo v preteklih 2-3 letih, ampak mene skrbi poleg tega tudi to, ne, da mladi se o tem že od recimo srednje šole naprej vse skozi pogovarjajo, že medtem, ko študirajo. Da bodo šli. Da bodo šli.
oni enostavno sploh ne razmišljajo več, da bodo tukaj nadaljevali svojo kariero. Ne. So nekako se že poslovili, ne? Veliko je takih, ki pravijo, ne sej, ko bom pa končal, ne, sam še zbirajo, kam bodo šli. Ne. Na srečo lahko rečemo, da imamo nek prostor 500-milijonski, kamor lahko gredo in dobijo zaposlitev, tisto, kar jim sami ne moremo dati. Ja, gledajte, tudi to je dodana vrednost Evropske unije, čeprav jaz bi bila bolj za to, da ostanejo doma, seveda. Ampak je pa prost pretok ljudi, kar pomeni, vi lahko dobite, se zaposlite kjerkoli v Evropski uniji, vi greste lahko študirati kjerkoli v Evropski uniji, sej najbrž vsi gledalci in gledalke poznate tudi, kako poteka to zdravstveno zavarovanje. Vse to so neke dodane vrednosti Evropske unije. Ne? Zato jaz da, ne, sem... da ne govorimo, kako lepo je zdaj čez se odpeljati čez mejo. To smo pa že skoraj pozabili, tako samo umevno se nam to zdi. Ne? Zdaj pa si predstavljate, da se vrnemo v tiste čase, ne? Nekateri evroskeptiki to zagovarjajo, ne? Da bi, kaj zvem, se spet ogradili, omejili, imeli svojo valuto, recimo. Ne? Jaz si ne morem predstavljati, da gremo nazaj, da nekdo sploh pomisli, da bi šli nazaj v take čase. Ne? No, sej, potem, verjetno, da se tako spomniva, se najbrž oba dva, ne? Tudi jaz sem še iz tistih časov, ko smo po nekaj banan kupovali v Avstriji, ne? Čokolade, praške in take stvari, ko smo imeli par, ne par in take neumnosti. In čakali, ne? Na meji, so nas pregledali. Potem kave je bilo lahko kilogram na osebo. In tako spomnite naprej. Še, kako so nas gledali ti tujci, ko smo pri njih kupovali. Ne? Ja. Tako nekako, ne, kot... Neke, ne bodi jih treba, ne? Denar ne bodi jih treba, sicer. Tako zviška so nas gledali, ne? Zdaj tega mislim, ni, da no? Tega ni več, ne? Da smo povsem enakopravni, ne? In tudi to je Evropa, ne? In tudi to je Evropa, ja. Nosilec liste SDS je dr. Milan Zver, ki je že drugi mandat v Evropskem parlamentu. Vi ste potem na drugem mestu. Po teh zadnjih anketah, pa praktično že anketah opravljenih že ves čas te volilne kampanje, nekako kaže skoraj da zanesljivo trije poslanci, evropski poslanci iz vaše liste, pa mogoče dva iz tudi dveh evropskih ljudskih strank, Slovenske ljudske stranke, Nove Slovenije, čeprav nekako zadnje pa kaže, da bi lahko celo četrtega dobili. Pa prosim malce komentar teh anket, pa če predstavite potem še mogoče vaju, res malce bolj poznajo naši gledalci, ostale pa mogoče niti ne toliko. Ja, mene veselijo pač rezultati teh anket, ne, čeprav vedno jemljem ankete z veliko rezervo. Se veste, dokler se volišča ne zaprejo, ne, so stvari še odprte. Tako da te ankete so velikokrat tudi razlog, da se kdo od volivcev morda premisli, pa ne gre na volišče, ker tako reče, poglejte se, pravzaprav je vse odločeno nekako vnaprej, ne, nam recimo kaže na veliko podporo, pa bi se lahko zgodilo, da pa potem reče kdo, pa ne bom šel na volišče, ker tako ali tako bodo dobili vsaj 3 ali 4 poslance. Ne, tako da tukaj je treba biti zelo previden in seveda jaz že iz tega mesta pač nekako pozivam vse gledalce in gledalke, da se udeležijo volitev, da seveda izvolijo, obkrožijo tistega, za katerega mislijo, da je najboljši. Mi pa že kar nekaj časa poskušamo prepričati, kakšen je naš program in seveda zaupamo v to, da smo mi tisti, ki bomo dobro zastopali naše ljudi v Bruslu.
Torej, dva sva omenila. Ne? Dva sva omenila, ja. Ostali moji kolegi na listi so še Patricija Šulin. Tudi če poslanka, ne? Tretja na listi. In morda se gledalci in gledalke spomnijo potem, da je bila nekaj časa tudi v državnem zboru kot nadomestna poslanka. Zelo prijetna gospa, dama iz Primorske. Potem so še Anže Logar, Ljubljančan, tudi predsednik mestnega odbora iz Ljubljane. Sicer pa je bil v času Janševe vlade direktor UKOM-a, to se pravi Urada za komuniciranje in informiranje, mislim, da tako, se tako ja. Uradno reče. Na listi so potem še Damjan Trpin. Damjan Trpin je en zelo energičen, krasen gospod. Javnosti predvsem poznan po tem, da je odvetnik in zastopnik Tine Maze, zamejski Slovenec, z izjemno energijo in karizmo, tako da moram reči, da drži tudi nas včasih, ko je ta kampanja že precej naporna postaja, je on tisti, ki vnaša pozitivno energijo in res je pravi evropejec in pravi na listi. Potem doktor Karmen Merčnik je na šestem mestu. Ja, to je naša, rekla, najmlajša pomoč. Ne, deluje v Slovenski demokratski mladini. Krasna punca, zaenkrat še študentka, ampak verjamem, da bo s tem svojim tudi pozitivnim prispevkom marsikoga od mladih prepričala, da mladi, tudi mladi seveda, sodijo v Evropo in znajo dobro zastopati svoje naše barve, kakorkoli že. Zdi se mi, da je v redu, da je lista uravnotežena po izkušnjah, po starosti, ne, tako da malj starejših, po spolu pa malj mlajših, mora biti. Po spolu pa mora biti. Ne. Naslednja je doktor Vlasta Krmel. Ona je, izhaja bolj iz znanstvenih voda, ne, iz štajerskega konca, iz Fale doma. Sicer se pa ukvarja bolj za ekološko, trajnostno, energetsko naravnanostjo pač in gospodarstva in skratka tako bolj iz tega tehničnega, naravoslovnega področja. In magister Andrej Šircelj, ki ga pa najbrž tudi poznate, moj kolega poslanec, tudi zelo aktiven na finančnem področju. Strokovnjak za finance. Strokovnjak za finance, tako. Torej, preden se posloviva, bomo predvajali še kratke oglase, kajti potem se nama bo v tem studiju pridružil vaš prijatelj, pa ne bova povedala še kdo. Marketing televizije ETV. Pokličite 041-989-446 ali obiščite našo spletno stran etv.elektroprom.si. Evo, po kratkih oglasih smo spet nazaj v predvolilni oddaji. V našem studiu se nam je pridružil prijatelj, naše gostje, naš lastnik, Janez Vidmar, dobrodošli v našem studiu. Ja, dobar dan. Zdaj me najprej zanima, prej smo omenila, da pride prijatelj. Koliko časa se vidva že poznata? Kako je prišlo do tega? Ja, moral bi tako mogoče malo bolj previdno povedati, da je verjetno, da je blizu 20 let. No. S tem, ko se je organiziral pri gospodarski zbornici Združenje podjetnikov. Sem bil med prvimi podjetniki in seveda tam sva se na tem združenju spoznala, ko je Romana delala tudi za to našo združenje posebej, ko je bila na gospodarski zbornici. Kako se pa vi spominjate teh prvih srečanj?
Ja, zelo zanimivo. Jaz gospoda Vidmarja poznam vedno tako, kot ga poznam danes. Od vedno je bil enak, vedno spoštovanja vreden, vedno je povedal tisto, kar je imel zapovedati, brez dlake na jeziku in vedno je zagovarjal isto linijo. Tako da mi je prav v čast, no, da se po tolikih letih, ne, ko pride včasih lahko do kakšnih nesoglasij, različnih mnenj in marsičesa, ne, še vedno lahko rečeva, da je to, kar je bilo na začetku. A ne? Še danes je slika enaka. In jaz mislim, da je premalo tega pri ljudeh, a ne? Da je preveč sprenevedanja, preveč obračanja po vetru, preveč iskanja nekih koristi. Ne? Ampak gospoda Vidmarja se pač jaz spomnim, da nikoli ni iskal od tega združenja nobenih koristi, ampak je vedno skušal s svojim prispevkom samo dobro, predvsem slovenskemu malemu in srednjemu podjetništvu. In kot eden izmed pionirjev na tem področju, ne, jaz mislim, da je imel veliko kredibilnost, da to tudi ostalim pokaže. Mnogi od kolegov, se spomnite, gospod Vidmar, kdo vse je bil zraven, ne, pa ga danes ni nikjer več, ne, ker so bili to nekje, bom rekla, enodnevni podjetniki, ki so stremeli predvsem za hitrimi dobički, za kakšnimi koristmi, tudi od članstva v marsikateri organizaciji. Ne. Tisti, ki pa so imeli pred sabo neko svojo vizijo, pa ki so uspeli res na podlagi svojega znanja, pridnosti, energije, ki jo vlagajo, so pa še danes med nami in gospod Vidmar je eden izmed njih. Ampak, ja. Moram malo dopolniti, no, ni danes namen, da govorimo o meni, ne, ja. Po dobrih lastnostih, bolj je namen, da o dobrih stvarih govorimo o Romani, ki zdaj kandidira za evropske volitve in jo jaz, kot je povedala, tudi že vse skozi podpiram, poznam že dolgo in jo seveda bom mogoče pozneje še kaj povedal, zelo, zelo podpiram in se mi zdi res prava. In neverjetno dobra sogovornica z veliko znanja, ki je danes potrebno tudi na takšnih kandidaturah, kjer so, bi rekel, dost eminentne osebnosti kandidirajo in vidim, da zna in da ve, kaj je treba povedati. Torej, ni dvomiti, ne, koga boste vi podprli na evropskih volitvah, čeprav so volitve tajne. Za mene seveda ni dvoma, upam pa, da bo marsikdo je lahko podprl glede na moje mnenje in mislim, da je za podpreti in seveda bo dobila tudi moj referenčni glas. Prej, ko sva govorila pred oddajo, ste dejali, da je to leto zelo pomembno, 4 volitve so, no, 3 volitve, 1 referendum. Včeraj smo tudi vi ste bili tam, ko se je prebrala tretja majniška deklaracija, so dejali skoraj da vsi govorniki, ne, da pričakujejo 4 zmage. Ne. Ja, seveda pričakujemo in tudi ta pričakovanja mislim, da niso prevelika glede na današnje stanje. In že te prve volitve v Evropski parlament seveda bodo pokazale nek odziv in že tukaj imamo izredno dobre kandidate, prave kandidate in mislim, da bo predvsem to naše področje tudi Romano, ki jo pozna, ki velikrat pride tudi k nam na televizijo, da jo bojo seveda večina tudi podprla. Naprej pa seveda referendum, zelo pomemben, kjer pozivamo, da se ga udeležimo, seveda. Potem bodo verjetno, ne vemo pa še datuma, v državni zbor, ali bodo res pred dopustom, ali bodo zavlekli do jeseni. In ne na zadnje seveda lokalne volitve, ki so pa za nas tudi izredno pomembne. Pomembno se tudi zaradi tega, ker lokalne volitve si izvoljen in trajajo 4 leta. Državno-zborske volitve pa vidimo, kako je, da dokler bo takšen volilni sistem oziroma takšna ureditev, da je težko, bo še kakšna vlada zdržala kar cel 4-letni mandat. No in seveda pozivam vse naše občane, da se vseh teh volitev udeležijo. Je treba še kaj dodati za konec?
samo pridružila bi se temu pozivu. Jaz mislim, da vsi vemo, da spremembe v Sloveniji potrebujemo, da je skrajni čas, da do njih pride in da volitve seveda so ne samo pravica državljank in državljanov, ampak jaz bi rekla tudi dolžnost in obveznost. In seveda najlažje je od daleč pametovati, kaj bi bilo dobro. Mislim pa, da je zdaj pa priložnost, da ljudje sami povejo, se sami odločijo in aktivno sodelujejo v tem, kakšna bo naša prihodnost. In seveda z udeležbo na volitvah in z izvolitvijo pač tistih kandidatov, za katere mislijo, da so dobri, da so najboljši, bodo seveda tudi sami prispevali k temu, da bo v Sloveniji, jaz upam, da v naslednjih nekaj letih drugače. Hvala obema, hvala tudi vam kot kandidatki za evropsko poslanko, da ste bili v našem studiju, pa zagotovo še kdaj dobrodošli. Hvala lepa. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.